Psihološke sposobnosti, da razložiš, čem je stvar. Hvala. Ja, se v tej dolini Šentflorjanski pravzaprav vsi postajamo strokovnjaki za ta sporazum in mednarodno pravo, tako da pravzaprav že sam več ne vem, kaj piše, kaj ne piše, kateri osnutek je in tako naprej. Mogoče samo še en dodatek kolegu dr. Ruplju, kako sem pa sam doživljal to tiho diplomacijo. Torej, verjeti ali ne, ampak eden od vodilnih upokojenih slovenskih politikov mi je dejal, tiho bodi, če si proti arbitražnemu sporazumu. To je pa očitno tiha diplomacija. V redu. Ampak nisem. Bom začel, kaj je dobrega. Vendarle sem se nekaj poguma vzel tudi od profesor Pirna. Gotovo gre za poskus reševanja v duhu mednarodnega prava, pač kjer se dve stranki ne morata sporazumeti. Naj odločitev prepustita drugemu. In tisto, kar je dobro, je, da je to arbitraža, da to recimo ni Haaško sodišče, meddržavno sodišče v Haagu, ali pa celo mednarodni tribunal za pravo morja, ITLOS, kot se skrajšano kratico imenuje, v Hamburgu. Zakaj slednji ne? Slednji zato, ker je pristojen samo za pravo morja. Pravo morja je pravzaprav skovanka, ki ni najbolj slovenska, nekateri še vedno uporabljajo sintagmo pomorsko mednarodno pravo, ki je pa malce zavajajoče. Jaz včasih študentov vprašamo, kakšna je razlika med pomorskim mednarodnim pravom pa mednarodnim pomorskim, ker je, ne, ker eno je javno, drugo je zasebno, pa smo se nekateri odločili in celo zdajšnji predsednik republike to na nek način blagoslavlja v svoji knjigi o mednarodnem pravu, da je pravo morje vendarle bolj korektno, law of the sea ali pa, ne vem, droit de la mer in tako naprej, pravo mora, rečejo Hrvati. Skratka, gre za tisti del prava, kjer države nastopajo kot subjekti, ne fizične osebe, kjer gre predvsem za razmejevanje, za delitev morskih prostranstv. Ampak sodišče v Hamburgu, kot rečeno, odloča samo o tem. Ni pristojno za odločanje v kopenski meji. Zato je bilo, mislim, da že relativno zgodaj, izločeno iz nekih opcij. Meddržavno sodišče seveda pa ima relativno bogato prakso, več kot 50 let v Haagu, ampak je izrazito konzervativno, torej že dejstvo, da nikoli ni uporabilo to načelo zunanje pravičnosti, sojene po dobrem in pravičnem, ex eco et bono, priča o tem, da so se v dvomu raje držali skoraj da včasih kot slepec plota zapisane črke v konvenciji ali tudi v sodni praksi. Kar pomeni, poenostavljeno povedano, da bi bila še slabša varianta, če bi šli na meddržavno sodišče, oziroma manjša možnost, da bi dobili kaj več od sredinske črte v Piranskem zalivu, da se o dostopu do odprtega morja, pri posestovanem, tradicionalnem, teritorialnem stiku sploh ne pogovarjamo. Zato je arbitraža gotovo dobra, je tudi hitrejša, je malce dražja, potem pa mislim, da sem Dimitri že izčrpil prednosti. Zdaj pa sama vsebina. Ključna sta seveda tretji in četrti člen, pa morda, da vseeno povem, kaj tu piše, da osvežim spomin, bom se držal slovenskega teksta. Torej, v tretjem členu piše v prvi točki, da poenostavim, da bo arbitražno sodišče določilo potek meje med Republiko Slovenije in Republiko Hrvaške na kopnem in morju. Zdaj pa skačem na četrti člen, ki pa pravi, da bo zato, torej za mejo na kopnem in morju, torej na morju ali sredinska črta ali kaj več, ali celovitost Piranskega zaliva, na kopnem pa vemo, ne, pa uporabilo pravila in načela mednarodnega prava za odločitev iz te točke. Torej, tu ni govora o nobeni pravičnosti, niti notranji, niti takšni drugačni, čeprav seveda notranja ne bi bila ugrojena v odločanje, ampak bistveno manj, kot je recimo določeno za odločanje arbitraže o stiku Slovenije z odprtim morjem in ne nazadnje potem za režim za uporabo ustreznih morskih območij, to so pa te raznovrstne cone, recimo ekološke, ribolovne, gospodarske, te, ki so za Slovenijo sicer manj pomembne, ampak vendarle so pomembne. No, za to določanje pa pravi, da naj bi arbitraža uporabila mednarodno pravo, pravičnost
in načelo dobrososedskih odnosov za dosego poštene in pravične odločitve, upoštevajoč vse relevantne okoliščine in to je bistvo tega. Zdaj se človek vpraša, zakaj je v tekstu tako imenovana opisna pravičnost. Načelo ex aequo et bono je del naravnega prava, ki je bilo sicer prvič zapisano nekje pred slabimi stotimi leti v statutu, prve verze meddržavnega sodišča v Hagu, kasneje še v nekaterih konvencijah. In glede na to, da sem dve leti študiral, leta 86 in 87, pri hrvaških profesorih, ki so me učili fint po domače, Rudolf, Vukas, Ibler, pa še kakšen bi se našel, ne? Zakaj Hrvatom smrdita ex aequo et bono? Ja, pa to ni relevantno, pa tako naprej. Ja, zato jim smrdi, ne, in seveda tisti, ki ta sporazum zagovarjajo, pravijo, ne, to ni bilo nikoli uporabljeno, ne, gotovost, ne vem, kaj še vse, Hrvate pa dobro vedo, da je bilo to načelo večkrat uporabljeno pri trgovinskih arbitražah, ki so sicer del zasebnega prava, ampak absolutno nobene ovire ni dostikrat, da se uporabi analogija nekih civilnopravnih načel in institutov tudi za javno pravo, zlasti tam, kjer veljajo pravne praznine. Recimo ena od teh je, tu sem se dr. Ruplom, še minister, večkrat uporabljala, naprimer, eno od načel civilnega prava je, da načeloma pogajanja ne zavezujejo, razen v dveh primerih. Prvi primer je, če se ena stranka spusti v pogajanje, ne da bi se sploh želela pogoditi, in drugi razlog je, če odstopi od pogajanj brez utemeljenega razloga. V teh primerih je ta stranka odškodninsko odgovorna. In moj argument, recimo takrat, ko je Drnovšek Račan padel v vodo in ko so vsi rekli, da nima nobene pravne veljave, se rekel, ravno to je dokaz, da ima pravno veljavo. Slovenija bi takrat lahko odškodninsko tožbo vložila. Ker so se Hrvati v bistvu ali se niso resno pogajali, ali so pa brez utemeljenega razloga odstopali od teh pogajanj. In podobno bi lahko tudi ta ex aequo et bono, ki so ga trgovinske arbitraže uporabljali tudi v javnem pravu. Kaj to pomeni? To pomeni, da seveda uporabiš tudi pravo, ampak uporabiš vse relevantne okoliščine in v naših primerih so te relevantne okoliščine, pravni argumenti, policijski nadzor, ribolov v Piranskem zalivu, celo cerkvena delitev, potem arheološka raziskovanja, biološka raziskovanja, solinarstvo, torej argumentov je ogromno. In problem nekaterih pravnikov, ki se tako radi trkajo po svojih prsih, češ drugi pa nimate pojma, je v tem, da ne poznajo dejstvo. Eno od starodavnih načel je, seveda, da mora pravnik prvo poznati dejstva, mora dobiti dejstvo, da lahko uporabi pravo. Ampak dejstva pa niso napisane v konvencijah, pa v predpisih, pa v drugih pravnih aktih, ampak so napisane v zgodovinskih verih. Pa je treba seveda prebrati, ne vem, zadnjo knjigo od Berta Pribaca o Piranskem zalivu, pa od France Kuneja o zamolčani Istri, pa je treba brati recimo hrvaškega zgodovinarja Srkulja, ki bo eden od najpriljubljenejših zgodovinarjev gospoda Tužmana, ki je rekel, Istra ni bila nikoli Hrvaška. In tako, to so pa dejstva. Potem lahko uporabiš pravo. In zato se mi zdi to načelo ex aequo et bono tako pomembno, še zlasti seveda pri določanju meje na morju in tudi teritorijalnem izhodu oziroma dostopu do odprtega morja. Hvala. Ker imamo od svoje obalno morje in preko njega tudi odprto morje. Drugo, sklicevanje pri tem na mednarodno pravo. Ja, to so posplošene floskule, ne, ki dopuščajo tem arbitražnem gremiju najrazličnejše razlage. Tudi je vprašanje, recimo, kaj mi lahko v okviru mednarodnega prava sporočimo temu arbitražnemu sodišču. Kaj? V teh naših navratih. Nadalje, ta sporazum je slab zaradi tega, torej, ker ne zavezuje arbitražnega sodišča k določenim odločitvam ali pa jih ne preprečuje, če bi bile za nas popolnoma nesprejemljive. Ustavno sodišče pravi, da se lahko zgodi, da bodo za nas tako rekoč nesprejemljive. Ono na to izredno upozarja.